Rodil sem se v kraju visoko. Očetu je bilo ime Polikarp, matri Barbara, meni so dali ime Izidor, mojemu mlajšemu bratu pa Juri. Imeli smo dve kmetiji, zdaj smo bili kar premožni. Oče je bil zelo krut moški. Spal je v kleti, ker je imel pogosto grde sanje in ni mogel mirno spati. V kleti pa je hranil tudi zaboj, v katerem je predvsem iskrival denar. Nekega dne pa je oče pozabil zakleniti vrata, zato sem lahko stopil v njegovo sobo. Čeprav je bilo mračno, sem na tleh zraven zaboja opazil zlat sekin in ga pobral. Ravno takrat pa je v klet prišel oče in se strašansko razjezil, saj je mislil, da hočem krasti. Kaznoval me je tako, da je vzel sekiro in mi odsekal pol mezinca. Dolgo potem sem bil bolan. Vse v hiši je skrbelo zame. Ko sem bil dovolj star, me je oče poslal v mesto, da bi se izučil za kovača. Tam sem bil 3 leta, potem pa sem se vrnil domov in delal na kmetiji. Bil sem zelo priden. Očeta sem vsem ubogal. Moj brat Juri pa je bil bolj lahkomiseln, vesele narave. Tako mi je oče zaupal, da bo meni predal posestvo. Izbral pa me je tudi nevesto. Ime je bilo Margareta in je bila hči mojega strica, Jeremije Wulfinga. Nekega večera pa je prišla v našo hišo starka, po imenu Pasavrica, in nas prosila za prenočišče. Začela nam je pripovedovati svojo življenjsko zgodbo, kako je morala sama skrbeti za svojo vnukinjo Agato, saj je moža, Jošta Švarc-Koblere, nekdo med vojno umoril. Ko je moj oče slišal to pripoved, je prebledel in se zelo prestrašil. To noč je Pasavrica pri nas umrla. Moj oče pa je hudo zbolel. Naslednji dan me je poslal v mesto, na razdrejem za roko z mojo ljubljeno Margareto. To me je zelo žalostilo. Ko sem to novico sporočil Margaretinemu očetu in njegovima sinovoma, so se vsi zelo razjezili. Brata Wulfing sta planila po meni in molel se je vroč pretehl. Kmalu so prišli čuvaji in me za 2 uri vklenili v klado. Ko sem se tako osramočen vrnil domov, me je oče poklical k sebi in mi povedal, kaj ga teži. Pripovedoval mi je o svojih dogodivčinah iz vojne. Kakšne grdobije je počel. Povedal mi je, da so skupaj z Joštom Švarc-Koblerem ukradli velik zaboj cekinu. Namesto, da bi se ta zaklad razdelila, je moj oče zaradi pohlepa Jošta umoril. Ta zločin je očetu zdaj obležal na duši. In da bi pred smrtjo popravil krivico, me je poslal v nemške dežele, naj poiščem hči Jošta. Agato Švarc-Kobler jo prevedem na visoko in poskrbim za njo. Tako sem izpolnil očetovo zadnjo željo in Agato pripeljal na visoko. Agato so vsi hitro vzljubili. Se bila zelo lepa, prijazna in delovna. Dobro smo se razumeli in se trudili, da bi bilo pri nas lepo. Na nov dom se je hitro privadila. Rada je delala, zraven pa se je pogosto pela. Agata mi je postala zelo všeč. Vendar pa je ona rajši pogledala mojega brata, Jurija. Tako se je prigodilo, da so imeli pri sosedovih pravo veselico. Tja smo se odpravili tudi Agata, Juri in Marx Wulfing, ki je takrat delal pri nas. Dobro smo jedli in pili, goci so igrali, ljudje so plesali. Prav tako tudi Marx in Agata. V nekem trenutku pa je Marx hotel Agato na silo poljubiti, zato mu je primazala klofuto. V srdeč od jeze se je obrnil in šel. Kmalu po tem dogodku so na visoko prišli grajski ječar Mihol in 2 deriča. Vsi smo bili zelo presenečeni, saj nismo vedeli, zakaj so prišli. Še bolj presenečeni pa smo bili, ko so nam povedali, da bodo Agato odpeljali v ječo, ker je obtožena čarovništva. Zelo nas je skrbelo, kaj bo z njo. Tako so Agati sodili kot čarovnici, česar je obtožil užaljeni Marx Wulfing. Sojenje je potekalo v sotočju 2 sor, spremljala pa ga je velika množica ljudi. Eni so verjeli, da je Agata res čarovnica, spet drugi so vzklikali, da je nedolžna. Sam pa nisem vedel, čemu ne verjamem.
Sodniki so brali in spraševali, rabali pripravljali urodje za mučenje. Marks Wulfing je pričal, da je Agato videl, kako je letela na prašiču. Spraševali so tudi mene, pa nisem znal nič povedati. Moj brat Juri pa je pogumno rekel, da ni Agata nič kriva. Sodniki so spraševali tudi Agato, ona pa je bila samo tiho. Takrat pa se je iz svojega stola dvignil škof in z gromkim glasom zaklical. Agata, naj stopi vodo. Če ji uspe, da pride živa iz vode, potem ni čarovnica. In res je stopila proti reki. Na mokri skali pa je spodrsnilo, da se je cela potopila. Tisti trenutek sem skoraj verjel, da je kriva. Takrat pa je iz množice pretekel Juri, skočil v reko in jo potegnil ven. Potem je prišla Margareta in povedala, da se je Marks vse zlagal. Sodniki so zapisali, da je Agata nedolžna, škof pa je ljudem glasno povedal, da čarovnice ne obstajajo. Vsi so bili zelo veseli, ker se vse dobro končalo. Mene pa je bilo kar sram, ker nisem Agati pomagal. Po tem dogodku sem se odločil, da grem v vojsko. Vse, kar sem imel, sem dal Agati in Juriju, ki sta se poročila in živela na visokem do konca svojih dni.